V Lidlu Slovenija cenimo, kar je domače. Iz rok lokalnih pridelovalcev, tistih, ki pridelujejo vse, kar imamo radi. Zato z najkrajšimi dobavnimi potmi in visokimi standardi nadzora zagotavljamo brezkompromisno svežino ter odličen okus sadja in zelenjave. Zavezo k odlični kakovosti potrjujemo tudi z mednarodnim certifikatom Global Gap, ki zagotavlja neoporečno ter trajnostno kmetijsko pridelavo. Tako nenehno skrbimo, da vam lahko ponudimo le najboljše. Sadove in plodove, ki so zrasli pri nas, za vas. Lidl, preprosto več za vas.